Naprimer, Jelinčič tudi sam ga sebe predstavlja kot borca za mejo oziroma za slovensko mejo, pa me zanima, imate v teh vprašanjih meje s Hrvaško, recimo temu skladna stališča z gospodom Jelinčičem? Mi se v marsikateri zadevi strinjamo, popolnoma na nasprotnih bregovih pa smo, ko gre za kvalifikacije celotne države pa celotnega naroda, recimo kar smo bi pričali tudi v čas, v predvolilnem obdobju, za 25. junij tudi nikoli ni se opredeljeval na tak način in verjam se tudi prihodnje, nikoli ne bo na tak negativističen, pavšalni način skušal obtožiti nek celoten narod. Mi verjamemo, da imamo s Hrvaško v zgodovini več pozitivnih kot negativnih izkušenj, nikoli v zgodovini ni bilo kakšnih večjih ali pa dolgotrajnih konfliktov, želimo, da jih tudi v prihodnje ne bi bilo, imamo veliko skupnih ciljev za prihodnost. Na tej točki mejnih in nekdaj drugih vprašanj pa pač bodo Hrvati tudi morali pristati na, na evropske načine razmišljanja in na evropske norme. No vse, ampak če gledamo, dobro, bom kratek, sam še za konc bi vprašal, na primer, tudi Avstrijci ne upoštevajo pravic slovenske manjšine, pa bi jih naj po vseh evropskih normah to naredili. Zakaj je potem problematično, če bi Hrvati v Evropski uniji pa ne bi določili stvari upoštevali? Torej, žal je dejstvo, da se marsikatera tudi država Evropske unije ne drži pravil delovanja Evropske unije oziroma njenih temeljnih principov. Mi smo se sami odločili, to je bila naša suverena odločitev. Veseli smo velike podpore javnosti v vseh javnomnenjskih raziskavah do tega vprašanja. Odločili smo se, da bomo pravočasno, jasno in nedvoumno povedali slovenski, hrvaški in evropski politiki, da ne pristajamo na hrvaško poseganje po slovenskem ozemlju in morju in če se bo to nadaljevalo, bomo zaustavili pot Hrvaške v Evropsko unijo. Zato, ker ocenjujemo, da je za Slovenijo, za naš narod in za našo prihodnost ohranitev neomejenega dostopa na odprto morje, Sredozemskega zaliva, da so ta vprašanja tako strateško pomembna, tako temeljna, da preprosto, če se že glavni del politike, tako pozicijske kot vladne, ne obnaša ravno odgovorno in odločno, da je pač vsaj ena civilna družbena skupina, v tem primeru Zavod 25. junij, veste pa, da imamo tu identična stališča z Slovensko narodno zvezo in Slovenski ljudski stranki, da je vsaj ena skupina tukaj zelo jasna in odločna in stvarjamo bomo pri tem uspeli. Ja se jaz Dežman, radi študent, moj kolega. V Evropi ni dveh sosednjih držav, ki ne bi imela tazga ali drugačnega ozemljskega spora, bodi si med dvema članicama Evropske unije ali pa med članico in med članico. Kljub temu zdaj, jaz nisem zasledil, bi šlo v primeru referenduma, hipotetično seveda, govorimo za nekakšen unikum, ste v zavodu, v 25. juni razmišljali tudi o alternativnih rešitvah. Vse možnosti so odprte, če prinesejo rezultat, da Slovenija ohrani neomejen dostop na odprto morje in celovit Piranski zaliv. Mimo grede, nobena evropska država, nikakšni drugi evropski državi v takih razmerih, v takih razmerih kot zdaj Slovenija in Hrvaška, preprečevala recimo dostop na odprto morje. To je eno od strateško najpomembnejših zadev v gospodarskem, političnem, obrambnem, varnostnem smislu, ki jo ima neka, država. Tako da alternativne rešitve so seveda te, da se uradna, javna zunanja politika ali pa tiha diplomacija dogovorita, na kakšen način se bo Hrvaška pomaknila nazaj na meje, ki so veljale na dan 25.6.91, potem seveda referendum ne bo.